Sloveniji Opel je enako Astra. 30.000 približno se jih vozi po slovenskih cestah. Astra kot taka je 5. najbolj pogost avto na slovenskih cestah. Peti najbolj pogost avto v Sloveniji nam zdaj sporoča, da bo marca zapeljal k nam v novi podobi, z novo tehniko. In pri Oplu pravijo, da bo nova Astra res obvladala zabijanje. Zakaj? Ker je menšljih. Nekako smo iskali z našimi agencijami, kako bi to spravili v slovenski jezik. Smo se najbolj približali z besedo človeški, dostopen, v tem, da tudi inovacije približujemo kupcem nižjih segmentov. Se pravi, od vseh naših sistemov za pomoč vozniku, kamere, kot je Opel Eye za izpisovanje prometnih znakov in tako naprej, do vrhunskih LED pixel žarometov. To je vse tehnologija, ki jo zdaj lahko tudi kupec takega kompaktnega segmenta v svojem avtomobilu dobi in je res vse v njem. Poleg luči se Opel še posebej kot ekspert kaže na področju ergonomskih sedežev. In seveda besede ne morejo dati prave slike, ampak vseeno poskusimo izvedeti, v čem je trik Oplovih sedežev. Važno je, in to običajno pravijo tudi tisti, ki se malo bolj profesionalno ukvarjajo s hitrimi športi, da moraš avto čutiti v hrbtu. In če je sedež premehak, nimaš občutka, če je pa pretrd, pa tudi ni fino. Tako da ravno ta pravšno razmerje trdnosti in hkrati mehkosti, bočne ojačitve in pa seveda prilagodljivost v veliko več smeri kot običajno. Ampak tehnika bo prepričevala racionalne kupce. Še bolj pogosto pa bo nova Astra igrala tiste navihane, čustvene note. Bili smo zelo kul, potem mogoče se je ta rdeča nit vmes mičkeno zgubila, ampak v zadnjem času je res ta trdna odločenost centralnega Opla tudi, kaj želi znamko narediti, kaj znamka predstavlja. Ta elektrifikacija do 2028, ta res predana zaveza, da bojo avtomobili zgolj električni, se mi zdi, da znamko res dela spet kul. Elektrika je torej po Oplovo kul. Sreče pa elektrika v ponudbi Astri ne jemlje dolgoprogaškega pečata. Torej dejstva, da je tehnično optimizirana tudi za visokohitrostne nemške avtoceste. Ampak analize vseeno kažejo, da Astra kot zelo popularen službeni avto vendarle spreminja mobilnostne navade velikih korporacij. Naši izračuni kažejo pravzaprav že danes, da je izplačljivost električnih vozil, če dejansko vzamemo v upoštev vse stroške, da je izplačljivost električnih vozil relativno hitra. Pri Moki smo naredili izračun, da je točka preloma že pri približno 15.000 km letno. Pri Astri ta slika ne bo bistveno drugačna. In seveda podjetja pravzaprav praviloma delajo večje število kilometrov in zdi se mi, da bo zanimanje za električne oblike pogona precej večje, kot je morda videti na prvi pogled. No, fizične stranke bodo lahko svoje izračune za svoje mobilnostne potrebe izračunale, ko bo Astra dejansko pripeljala k nam. Ampak nismo pa preslišali, da bo takrat pripeljala zgolj Astra ženskega spola. Jaz bi skoraj rekla, da je mogoče mičkam bolj ženstvena in upam, da bo na slovenskih cestah najdla zelo veliko ženskih pripadnic. Verjamem pa, da bo moške tudi zanimala. V karavanu bo tudi kakšnemu moškemu odtehtala tisti občutek nečesa večjega. Zdaj vas zagotovo že zanima, kakšna bo ta nova Astra, ki jo sklanjamo po prvi moški sklanjatvi. Nismo ga še imeli možnost potipati, sesti na njegove zadnje sedeže in preveriti, koliko bolj dolžinski je. Pa tudi tega prtljažnika še nismo izmerili z lastnimi občutki. Za zdaj se lahko zanašamo zgolj na podatek, da je Astra karavanskega spola bolj dopustniška za okoli 100 prtljažniških litrov. Vsekakor pa bo tudi Sport Tourer od spredaj tipičen modern Opel, torej podoben nekdanji Manti. Ampak novi Manti je danes ime Moka. Predlagam, da jo spoznate z vašim naslednjim klikom.